Če že moram kaj reči, bi rekel to. Super mi je, da sem lahko z Nino na odru takole, pa z Barbaro Cerar, ki jo zdaj ne dobi. Ampak, če bi pa že hotel kaj reči, bi rekel pa to. Ker človek še ne zna hoditi, so mu tisti, ki hodijo kot velikani iz vesolja. Pol, ki shod, to je itak v dveh mesecih, ne zna brati, ne zna pisati, nima pojma, koliko se bo bal in nima pojma, koliko se bo lagal zaradi tega, ki se boji. Predvsem pa nima pojma, kdaj se bo tako zlagal, da bo pozabil, da je on enkrat gledal te vesolce.